Lepo pozdravljeni. Gospodarstvo v naši občini ni v zavidljivem stanju. V času tranzicije je propadla večina včasih uspešnih podjetij, edina večja gospodarska družba, ki še uspešno deluje, je predelnica Litija. Poleg nje je še nekaj zasebnikov, ki s svojim uspešnim delovanjem zagotavljajo kar nekaj delovnih mest, precej več pa je samostojnih podjetnikov, z enim ali nekaj zaposlenimi. Občina Litija si že nekaj let prizadeva, da bi se to stanje popravilo, pa vendar večjih rezultatov ni bilo. Zdaj pripravljajo nov ukrep. Ja, res je, zagotovo, odkar se je zgradil avtocestni križ in je železnica zgubila na pomenu, je gospodarstvo v Litiji v defenzivi. Mogoče glih ta čas krize je na nek način do dobro izčistil tiste subjekte, ki se so kos kljub zelo zaostrenim pogojem boriti na trgu. In zagotovo je tudi občina Litija pred velikimi, novimi izzivi. Dva nova izziva sta zagotovo gradna verige hidroelektrarne na srednji Savi in pa seveda tudi možnost komponiranja gospodarstva v hitrejše črpanje evropskih sredstev, predvsem z vidika prihodne finančne perspektive, kjer sem prepričan, da bo gospodarstvo imelo večji poudarek, da ga bo država tudi dala. In ta namen tudi smo ustanovili prav poseben svet za razvoj gospodarstva, ki bi pripravil na nek način te strateške okvire za seveda najprej spremembo in dopolnitev novega prostorskega načrta občine, na drugi strani pa tudi operativne, predvsem tiste izvedbene cilje, ki bi koristili, da bi dejansko z večjo povezavo, medsebojno povezavo gospodarskih subjektov lahko dosega zastavljene cilje. Kdo vse bo sodeloval v tem svetu? V tem svetu bo seveda sodelovala obrtna zbornica Litija z 3 člani in potem vsi center za razvoj, podžupan občine, ki je zadolžen za gospodarstvo in pa vsi tisti gospodarski subjekti, ki štejejo več kot 50 zaposlenih v občini. In vesel sem, da so dejansko vsi najbolj pomembni, se pravi, vodstva, zelo z veseljem se odzvala na to pobudo in prevzela tudi vlogo aktivnega sodelovanja v tem svetu. Bo občina prevzela vlogo koordinatorja? Zagotovo, ker mislim, da je to nujno tudi zato, da pomagamo izpeljati tiste pomembne naloge, ki so v pristojnosti občine, na drugi strani deh pa porazdelimo tudi še na ostale subjekte, ki so vključeni v tem posvetovalnem sicer organu, ampak z vidika enega dolgoročnega gospodarskega tudi preboja na našem območju. Slovenija sledi evropski direktivi o učinkovitejši rabi virov obnovljive energije. Ena izmed oblik, ki je trenutno v vzponu, je sončna energija oziroma gradnja fotovoltaičnih elektrarn. V naši okolici jih je že kar lepo število, ena izmed njih je tudi na strehi skladišč in delavnic v javnem podjetju, komunalno-stanovanskem podjetju Litija. Tako je, tudi mi smo se odločili, da damo poslovne prostore v najem zainteresiranemu najemniku. To se je zgodilo, to je bil gospod Ivan Matijevič, ki je financiral sončno elektrarno moči 50 kW. Postavljena je v naših skladiščnih prostorih v omrežje. Podpora sistema je bila dana marca v letošnjemu letu. Podpisali smo 15-letno pogodbo, tako kot je elektrarna sofinancirana s strani podpore. Za najem pa dobimo 5% prihodkov, koliko bo ta elektrarna dala v omrežje električne energije. Investitor se je zavezal, da bo redno mesečno plačeval, se pravi, te dogovorjene zneske in pa vsake 3 leta podpiral nek projekt po 1200 evrov. Prvi projekt bo izveden letos, okoljski projekt in potem vsake 3 leta. Podatki izkoriščenosti potekajo, lokacija je zelo v redu, kljub temu, da je v mestu Litija, je pa letošnje leto slabo za sončne elektrarne.
Podjetništvo v srcu je bil naslov projekta, ki sta ga izvajala Mladinski center Litija in Kamnik, udeležilo pa se ga je preko 30 slušateljev. Ti so zadnje pol leta enkrat tedensko obiskovali delavnice in seminarje in se učili poslovnih veščin. Udeležba pa je bila brezplačna, saj je projekt financiral Evropski kmetijski sklad za razvoj podeželja. Torej, to je projekt Podjetništvo v srcu, je neka taka mala šola podjetništva, smo jo oblikovali Mladinski center Litija v sodelovanju z Mladinskim centrom Kotlovnico in z Razvojnim centrom srca Slovenije. Tako da začeli smo septembra, prejšnje leto, danes pa nekako zaključujemo, to je bil tak polletni kurs, vsak teden je bila nekaj ena delavnica in tako in smo izobrazili neki ali pa usposobili nekaj podjetnikov novih, no, bodočih. Katere veščine so se lahko naučili pri vas? Ja, zelo velik poudarek smo dali na komunikaciji, vseh nivojih komunikacije, se pravi od pisanja elektronskih sporočil do govor po telefonu in tudi, kako bi rekel, obnašanje na sestankih. Ne. Absolutno pa tudi čiste tiste osnove, kaj sploh je podjetje, ne, iz česa je, kaj je struktura podjetja, kaj je treba paziti, kaj je poslovni model. Ne. In potem tudi naprej v te marketinške, v te prodajne veščine, nek so tudi zelo pomembne. Ne. Zelo velik poudarek smo dali pa na tem, da odkrivajo lastne potenciale in jih probajo se pravi, v obliki podjetništva tudi uresničiti in razvijati naprej. Kakšno je bilo zanimanje? Ja, zelo smo bili presenečeni od zanimanja, ker je bilo kar veliko. Mi smo pričakovali, da bomo imeli v Litiji 15 kandidatov, pa v Kamniku tudi 15, se jih je prijavilo kar 46, ne. Tako da smo pol bili zelo veseli. Ne. In je kateri od njih se odločil, da stopi na samostojno podjetniško pot? Ja, odločili so se kar štirje. Tako da eni so že imeli malo pripravljeno prej, ne? Zadeve, dve punci so pa čist iz nule razvile, no? Celo zadevo v našem projektu in se je potem zdela pred kratkim odprle vsaka svoje SP. Ne? Zaključek projekta je bil v torek v dvorani Kulturnega centra na stavbah, na njem pa so podelili priznanja vsem tistim, ki so ga uspešno zaključili. To so bili mladi, ki na samostojno poslovno pot šele stopajo in že izkušeni poslovneži, ki so hoteli svoja znanja še nadgraditi. Jaz bom rekla, da tudi enega predavanja nisem zamudila in da so bile te ustvarjalne delavnice super. Jaz sem že podjetnica kar dolgo let in s to dejavnostjo, katero idejo predstavljam, se ukvarjam že 14 let. Ampak vedno iščeš nove ideje, kako bi plasiral informacije ljudem, da bi bile za njih pomembne in koristne in da bi se odločili za njih. In moram reči, da sem ponosna na to, da sem zdržala do konca in da danes lahko to idejo predstavim tudi tukaj v Litiji in ljudem, ki bodo prisotni v dvorani, ker sem prepričana, da bojo razumeli, čemu služi premožensko svetovanje. Vrata moraš imeti na široko odprta znanju, novostim in informacijam in tukaj je bilo toliko, bom rekla, zelo dobrih podjetnikov in strokovnjakov na teh delavnicah, ki so nam dali zelo pomembne in koristne informacije in napotke, kako se v podjetništvu obnašati, da zdržiš tudi v kriznih časih. Razvojni center Srca Slovenije je eden od partnerjev projekta Podjetništvo v srcu, hkrati pa tudi upravljalec LASA, lokalne akcijske skupine Srce Slovenije, ki je sofinancirala dejansko tudi projekt. Pa bili smo tudi eni od izvajalcev nekaterih izmed delavnic, ki so se v okviru projekta izvajale. Kako ocenjujete pravzaprav te projekte? So potrebni? Glede na to, da po podatkih Evropske komisije 23 milijonov mikro, malih in srednjih podjetij naredi kar 99% vsega gospodarskega razvoja, so to vrstne iniciative, ki dejansko ustvarjajo nova podjetja, izredno pomembna, absolutno. V torek je bila v knjižnici Litija otvoritev razstave fotografij Cirila Velkovrha, ki se z njo ukvarja vse svoje življenje. Tokrat je na ogled postavil opus znamenja ob slovenski planinski poti, ki jo je sam večkrat prehodil. Te motivike nisem zbral jaz, ampak je zbrala gospa Aleksandra. Dal sem ji na razpolago fotografije gora, fotografije cvetja ali pa fotografije znamen ob slovenski planinski poti, ki letos obhaja 60-letnico in se je navdušila nad to zadnjo možnostjo. Kakšna je pravzaprav ta slovenska planinska pot? Kako ste jo vi doživeli? To je v Evropi prva vezna pot.
in se je Evropa čudila, kaj Slovenci neumnost počnejo. Danes so te poti ne samo po Evropi, tudi drugje po svetu. Dolga je 800 km, pričenja pri Mariboru pod Pohorjem, gre čez Pohorje na vse vrhove najlepših slovenskih gora, do Triglava, potem se pa spusti do Ankarana na obali Jadranskega morja. Jaz sem to doživljal dvakrat. Prvič sem fotografiral gore, pa spotoma rože, ta drugič sem pa poiskal in fotografiral vseh 350 cerkva in znamen ob tej poti. Kako dolgo je nastajalo to delo, ta opus? No, veste, jaz nisem to delal z držoma, ampak v prostem času sem šel in prehodil en del te poti, zelo izmenoma, tako da časa tega povedati ne morem. Res je, da sem kaj spregledal, da sem kaj spustil in če sem to ugotovil, sem se pač tem vrnil na tist kraj, kjer sem moral določene objekte še fotografirati. Jubilej Planinske zveze Slovenije, ki ga praznuje v letošnjem letu in jubilej Slovenske planinske poti, je pomemben dogodek za vse člane najštevilčnejše društvene organizacije pri nas. Dogodka so veseli tudi litijski planinci. Ja, lepo, letos ta jubilej lahko povežemo, bom rekel, se bom tudi pol povedal, za dve, se pravi, 60 Slovenska planinska pot je pravzaprav bila kot neko rojstnodnevno darilo 60-letnici Planinske zveze Slovenije. Zato tudi letos pravzaprav praznujemo 120 let Planinske zveze Slovenije, se pravi naše krovne organizacije in hkrati, se pravi 60 let Slovenske planinske poti. Tako da to je prva slovenska, oziroma prva ter se zdala nasploh tudi v Evropi. Celo takrat so imeli pomisleke, Švicarska planinska zveza ni bila ravno najbolj navdušena nad tem, da bi takšne vrste poti nekako vzpostavili, ne? Ampak takrat smo bili dost pravzaprav ustrajni pri tem in nastala je Slovenska planinska pot in po vzoru te Slovenske planinske poti je nastalo še ogromno drugih poti, ne samo v Sloveniji, ampak širom Evrope, tako da bi so nam sledili. Je Slovenska planinska pot tisti motiv za vsakega planinca, da je vsaj enkrat prehodi? Zagotovo. Kdor si želi resnično spoznati lepote Slovenije, ne, ker Slovenska planinska pot oba dela, tako osrednji oziroma tudi razširjena pot obstaja, se pravi, kdor prehodi to pot, ne, ker to doživljamo peš, jo doživi dejansko v vsej svoji lepoti. Tudi danes današnja razstava znamenja ob slovenski planinski poti, se pravi planinstvo, je zopet se dokazuje, da ni zgolj in samo drobljenje kamnov, pa hoja na vzgor, ampak je mnogo več, je tudi kultura, je tudi, se pravi, dediščina in vsakdo še enkrat, ki si želi res Slovenijo spoznati v srce, potem se odloči, seveda mora pa imeti tudi določena planinska znanja in se pravi, mora biti izobražen, mora biti uhojan, seveda določene poti ne zahtevajo, ampak vsako pa zahteva vse osnovno planinsko znanje. Vi ste jo prehodili? Jaz sem jo, lahko rečem, da sem jo prehodil, čeprav sem tam nekje leta 95 se pri sebi odločil, da bom nehal štempljati, pa mi zdaj po svoje žal, ker tudi tukaj sem zdaj najdel smisel, ampak takrat ga nisem našel, tako da v bistvu sem jo prehodil, vendar ne v enem kosu. Ne? Tisti, ki so v enem kosu, so jo še lepše doživeli, oziroma so jo še bolj, bom rekel, tako doživeto. Ne? Jaz sem pač hodil tako po odsekih. Naše mesto, kljub vsemu razvoju, ki smo mu priča zadnja leta, še vedno nima likovne galerije. Za te namene se je običajno koristila občinska avla in soba za predavanje v Litijski knjižnici. Zadnje leto pa je priročna galerija postala tudi avla kulturnega centra na stavbah. Odločili smo se zato, ker so naši obiskovalci nam omenili oziroma predlagali, da bi se tukaj dogajale tudi umetniške razstave. Ker nekako smo uspeli narediti ta prostor prijazen obiskovalcem in očitno se ljudje tukaj dobro počutijo, zato delamo tudi umetniške razstave, ki spremljajo se tudi vse druge dogodke v našem kulturnem centru. Verjamem, da je to prava odločitev, kajti sedaj je ta naš kulturni center res postal kulturni center Litije. Kako se na ta prostor odzivajo razstavljavci?
Tudi sami razstavljavci so zelo zadovoljni. Zanje je to prijetna izkušnja, pravijo, da ima prostor pozitivno energijo in do sedaj smo imeli z vsemi res samo prave prijazne izkušnje. Avla kulturnega centra je res prijeten in primeren kraj za likovne razstave, o čemer smo se ponovno prepričali v sredo na otvoritvi del slikarja Oskarja Sovinca, Velenčana z litijskimi koreninami. Mene so velikrat hoteli razni umetniki odspraviti iz tega mojega kolorita, ker se večja umetnost začuti v eno barnemu ustvarjanju, jaz temu tak rečem, ne? In tudi lažje je ustvarjati sliko nekaterim, men nikakor ne, ker mi to duša ne pusti, men je kolorit in opazovanje bilo česa, zdaj smo pri ženski tudi ženske, v veliko zadovoljstvo in jaz se ne morem umejevati od tega, kar duša čuti in vidi. Ne? Motivi so pa vse stranski. Ja, seveda, jaz sem zdaj tule po dolgih letih spet gost v Litiji. Moja otroška leta so bila prečudovita pri očetu v Litiji in z veseljem sem prišel z enim opusom, ki ni nastal v zadnjih letih. Pravzaprav moram reči, da nobena slika ni iz tega obdobja, ker slikam precej svobodno in sem rekel za moje sorodnike in njihovim letom primerno, sem segel malo nazaj v obdobja in predstavil vsakega nekaj. Kaj pa je tisto, kar se trenutno, s čimer se trenutno ukvarjate, kar vas najbolj zapolnjuje? Glejte, vsekakor zadnjo obdobje, ne vem, kak bi temu rekel, to je cikl Apolovi pogledi. To se pravi, gledam iz moje službene preteklosti in sedanje politike, če tako hočete, na zemljo, na to, kar se dogaja. Zemlja je tako lepa in prečudovita, mi jo pa polovimo in delamo neke vojne na nje in jo kosamo in delam triptihe in delam to našo zemljo lepo slikarsko s ploskvami, z razmejitvami platen, nikakor pa v srcu s to razmejitvijo zemlje ali pa uničevanje zemlje in to bi rad z mojimi zadnjimi deli povedal. Je to upor, je to klic k razumu? Jaz bi rekel, da je to moje sproščanje v barvah, ker tam se izražam v ploskvah, se izražam v barvah, se izražam v velikih slikah, ne zato, da bi bil umetnik, ampak zato, ker mi moja natura malih slik skoraj ne dovoli delati. Jaz zelo uživam v velikem platnu, v zamahih, v sproščenosti, v tem, kar sem jaz. Zveza likovnih društev Slovenije je kot vsako leto razpisala projekt Zlata paleta, določila tri teme in k sodelovanju povabila likovna društva. Ljubiteljski likovniki so v izbor poslali svoja dela za naslednje tehnike. Risba, grafika, realistično slikarstvo, abstraktno slikarstvo, fotografija in kiparstvo. Likovni selektori so iz prejetih del naredili selekcijo, najboljša dela so razstavljena. Pri vsaki tehniki so bila najbolj kvalitetna dela nagrajena s certifikati kakovosti, eno pa še posebej zlato paleto. Ja, tole je ena taka umestna razstava, ki smo jo pripravili v času, ko v avli občini ni bilo ničesar in ko še ni postavljena naša naslednja razstava, kajti Lila ima do konca junija zakupljen ta prostor za svoje razstave. Tale razstava pa prinaša tiste slike, ki smo jih mi poslali v Gorno Radgono, v mesecu marcu na razstavo, letošnjo razstavo z naslovom Realistično slikarstvo. Poslali smo 14 slik, to pomeni, da je 14 avtorjev iz društva Lila slikalo. Delali smo na temo voda ali gibanje.
In samo ena slika je potem ostala na skupni razstavi, vse ostale so pa prišle nazaj in smo se z mentorjem dogovorili, da damo, da vseeno ljudem pokažemo, kaj smo naredili. Tako je zdajle razstavljenih tukaj 13 slik, ki prinašajo te podobe vode na različne, od rek do ledenikov in drugih manjših slik. Naprimer, tamle en fant pije vodo ali pa zasnežena pokrajina, ki bo prinesla veliko vode, ko se bo sneg stopil. Tako da je ta priložnostna razstava res primerna za ogled. Pa do ponedeljka si jo še kdo lahko ogleda. Knjižnica Litija ob 60-letnici Slovenske planinske poti in 120-letnici organiziranega planinstva vabi na potopis Slovenska planinska pot Pije Peršič. Lansko poletje se je Pija Peršič sama odpravila na Slovensko planinsko pot, prvo vezno pot v Evropi in svetu. Z vlakom do Maribora in čez Pohorje je prehodila Kamniško-Savinske Alpe, Karavanke, Julijske Alpe, Škofjeloško hribovje, Trnovsko planoto in preko Črnega Kala prispela do Ankarana, kjer je vtisnila zadnji 75. žig. Hodila je 30 dni in slogan Hodim torej sem je bil največja opora na več kot 630 km dolgi poti, 70 tisoč metrov prehojenih višinskih razlik. Dogodek bo v sredo, 15. maja ob 19. uri v knjižnici Litija. V torek, 14. maja ob 19. uri pa ste vabljeni v modro sobo kulturnega centra Litija, kjer bodo zadnja približevanja v tej sezoni. Tokratni gost bo paraolimpijec Darko Đurić in njegov trener dr. Boro Štrumbel. Ljudje bi bolj morali ceniti trud, ki ga invalidi vlagamo v to, da normalno živimo, kot pa izražati sočutje zaradi stvari, ki jih ne moremo početi. Razmišlja plavalec Darko Đurić, športnik invalid. Darko Đurić je lahko vzor vsem. Rodil se je brez nog in ene roke, odrekli so se mu še starši, a je svojo izjemno voljo usmeril v šport. Predlani je na paraolimpijskih igrah postal svetovni rekorder. Njegove misli so usmerjene na olimpijske igre v Rio de Janeiro in s trenerjem dr. Borom Štrumbljem sta prepričana, da vrhunec njegove kariere še prihaja. Najmlajši pa boste pravlični urici zopet lahko prisluhnili v torek 21. maja ob 18. uri v knjižnici Litija, v knjižnici Šmartno pa v četrtek 23. maja ob 18. uri. Toliko iz nocojšnje informativne oddaje. Lep večer in lahko noč.